Ja, ta mladina. Mislim, niso tako lepo vzgojeni, kot smo bili mi. To je čisto nekaj drugega. Naprimer, zadnjič, ko sem šla k Lapuhovim, pogleda dojenčico. Jo, kako je ljubka, prava lepotica, bo ko odraste. No, naj Ozarja sploh ni prišla pozdraviti. Kar ždela je tam v svoji sobi. In sploh ni rekla nič. Tomaš in Katja sta rekla, da je vedno takšna in da to pač spada k puberteti. Pa kakšna vzgoja neki naj bi to bila? A ne da, Idica, ti pa nisi takšna, ko sem te tako lepo vzgojila. Tukaj je bil fletkan. Ja, pa postavn. Same mišice so ga bile. Pa vedo je, kako se to dela. Ida, ne je z odprtimi usti. Pa misliš, da lahko počneš kar hočeš, če imaš rojstni dan? Ja. Dobar je vedel, kako se to dela. Ja, to je pa lepo. Ja, fletno je bilo fletno. Fajn, fajn. Sej, najprej, ne. Čeprav sem jaz hotla. Nama ni ratar. Maj! Kaj? Pa to je nagravžno. Vem. Ti, a vas v šoli kaj učijo o tem, no? Naravoslov je, nas učijo pa slovenščino, pa mehaniko. Mehaniko. Ja, sem imela mehanika. Ali pa dva. Takrat, ko sem delala v fabrik. Ja, hvala te, Tadora. Ja, ne, ti ne bo kar slab v misli na seks, no. Seks je seks. Ja, Dora nam postaja počasi jasno. Ja, pa se sam pogovarjamo, ne. A bi kdo vino? Všeč ta pogovor. Sploh, ker govoriš o mojem očetu. O tvojem očetu? Na Joža sem mislila. Kaj? Ne morem verjeti. Stara gospa se je spečala z Jožem. Bravo, bravo. Jož. Jož je bil tako skrben pa ljubezniv. Pa rad me imel. No, pa vedel je, kako se to dela. Na Joža. Je bil Jož tvoj prvi, tata Dora? Ježeš, Ida! Pusti me, no, zdaj pa sem res že dovolj stara. Tata Dora? To ni preveč lepa štorija. Nič. Gremo mi dva po torto. Daj, no, Dora, prosim. Povedala ti bom, če se še kaj naučila iz tega. Veš, ta prvega ne pozabiš tako hiter. Ankol. Kaj pa je bilo? Grozljiv je bilo. Šok. Spolna zrelost je pa kaj še. Jaz nisem bila spolno zrela. Pa privolila tudi nisem, to pa že vem. Imela sem jih 16, ne? Foka ti. On, Anton, je imel pa nekaj let več. Me je pelil z avtom. A to je v tistih časih nekaj pomenil, veš? Na piknik. Pojma nisem imela, kaj v resnici hoče.
Vse najboljše za ti. Vse najboljše za ti. Vse najboljše, draga Ida. Vse najboljše za ti. Da jih boš znala ločiti. Jože od Antonov. Thank you.